Kateri pa se zgodilo s tvojimi slušalkami? Kako misliš zgodilo? Kaj si delala? Jaz nisem nič krivo, čisto nič. Nisem samo videla, ko sem se na njih sedla. Heneža uničila slušalk, da je kožan. Saj tobi, a ti tudi dosti igra, kako bedarijo narediš. Ja, on je pisal po omaj z flomastrom. Oj. Tobija! Oprostite nam več nikoli. Čeprav ti se ima nič kriva. Jaz tudi ne. Lepo pozdravljeni. V naši hiši živita dve skrivnostni osebi. Nekdo in nišče. Nekdo je to storil, nišče pa ne ve, kdo je to storil. Tako je. Je morda pri vas tudi tako. Pri nas se stvari polijejo, zlomijo, poškodujejo, uničijo, pa nikoli noben ne ve, kdo je to bil. Izak, to si ti zdaj narisa gor. Ne? In največkrat so tisti krivci ravno naši otroci. In na nas starših je, da jim pomagamo pri tem, da se zavedajo teh svojih napak in da te svoje napake tudi prevzamejo in za njih odgovarjajo. Najslabše je, ko otroci tajijo, da so naredili kaj narobe. Treba je seveda priznati svojo napako. Pa kdo je to ven sipa? Gospod, to ste vi bili mogoče? Ne. Kot pravijo, mali otroci, male težave, veliki otroci, velike težave. Mi dva imava zaenkrat še srečo, ali pa morda ne, da imava male otroke. Ko bodo otroci večji, bova očitno imela večje težave. In to krat štiri. Krat štiri. Zaenkrat res samo polijajo, kaj uničijo. Kakšno steno pobarvajo. Tako. Zaenkrat še ne vozijo na enih avtomobilov, zaenkrat še ne delajo kakšnih večjih, težjih stvari, da bi lahko kaj hujšega naredili. Zaenkrat so torej otroci mali in tako tudi midva delujeva kot starša. Je pa res, da sva tudi midva včasih neiskrena en do drugega. Kot na primer, ko se je avtomobil kar sam od sebe poškodoval, se spomniš? To pogledni, čisto malo se vidi. To sem jaz ne bila kriva, spod ne vem, da bi kdaj tako ga butnula. To ne še moga mena oblaziti. Ja, Simona, ja, na sosedovi ograji pa gore rdeča barva. Kaj je? Kaj vrt je prišel do avta tvojega pa ga oblazil, kak? Vedno sem vsega jaz kriva, pa sem sploh ne kriva. Jaz to probala spolirati. Ne gre. Ali pa, ko mi nekdo v omaro potisne en kup na friško opranih oblek, da se mi kar usujajo, ko odprem omaro. Pa noben ni kriv. Jaz ne vem, zakaj mene gledaš. Ne razumem. Nekdo je bil. Matjaž, pa si mi nabasa cote v omaro. Le kdo pa v naši hiši seže tako visoko? Morda pa je kdo šel mimo, kaki košarkaš pa je vzel pa dal tako visoko gor. To bo. Torej, dragi starši, dragi otroci, potrebna je zmeraj iskrenost. In če je pri hiši doma iskrenost, potem bomo rešili vsako težavo, ki se zgodi. Pomembno je, da vsi priznamo svoje napake, da jih ne tajimo. Ker tudi Bog odpušča. Bog je izvoljenemu ljudstvu toliko krat odpustil, pa tudi v nove zavezje Jezus odpuščal. Zato odpuščanje je naša krščanska vrednota, naša krščanska drža. In tudi mi širimo odpuščanje, tako doma, kot nazven. Nasvidenje. Nasvidenje.